En bite živijo. No, pa smo v drugem delu, govorili bomo o stopalih. V drugem delu smo. Tako da, če še niste prvega dela pogledali, pojdite nazaj, pogledajte video o stopalih prvi del in sedaj nadaljujemo. Danes bomo mečkem pogledali vaje za stopala, kako utrdimo mišice na stopalih in jih krati tudi raztegnemo. Ok? Pa bomo kar šli na prvo, čisto osnovno vajo, ki smo jo že v prvem delu mečkem pogledali, ampak z drugim namenom. Danes pa imamo namen jačanje mišic na stopalih in seveda tudi relax stopal. Ok? Tako da, zopet smo v naši sedeči zravnani drži, sprostimo za enkrat noge, ok, in poravnamo stopala, to zdaj že znamo, ne? Ok, zdaj pa smo že spoznali vajo in sicer imamo flex. Poravnamo stopala v flexu in držimo in dihamo globok vdih in izdih. Še globoko vdih s celim telesom in izdih. Mečkan še ozavestite mišice, katere vse delajo. To pomeni, niso zdaj samo na stopalih, ampak so komplet mišice na nogah. A ne? Se to zdaj le že občutite, se mi zdi. A ne? Tako da, dajmo malo sprostiti. Predvsem se aktivira tale naša štiriglava mišica in pa seveda tudi ostale mišice po celi nogi. Okay? Tako da, to je bila prva vaja. Druga vaja smo jo tudi že spoznali v prvem delu, pa je point, oziroma jaz kar rečem, da ošilimo nekako naša stopala. Okay? In zavihamo prste čim bolj naprej in navzdol, če gre, drugače pa samo naprej. Ok? S tem zopet jačamo tele mišice zadaj, ok? In raztegujemo narkne mišice. Ok? In pa seveda tele spodaj mišice, seveda tudi zelo jačamo. Ok? Tako da imate kar nekaj mišic pri tej vaji. In pa seveda moramo tudi v vzravnani drži nekako udobno sedeti. A ne? In tudi tukaj so vse mišice aktivirane. Tako da v bistvu, če delate sam te vaje, aktivirate ogromno mišic. A ne? In ne rabite skakati, ne rabite noreti, ne vem kaj še vse, ampak čisto umirjeno z dihanjem. Nekako buildate te mišice. Ne? Tako da, evo, tu smo zdaj v pointu, samo predihate vse tenzije, ki jih čutite trenutno v mišicah. Tako da, kar gremo še globok vdih, s celim telesom in izdih. In še vdih. In izdih. Ok. Poljubno držite to vajo, ne rabite, ne vem, nekam dolgo, ampak vseeno držite, kolikor jo lahko in potem sprostite. Mečkem tudi zmasirate mišice, ja, da ne bo prehudo. Ok, še to moram povedati, ko naredimo flex, ja, se tele mišice aktivirajo, tele se pa raztegujejo. A ne? Tako da imamo flip-flop. A ne, to pomeni, v flexu se zadej razteguje, v pointu se pa spredaj razteguje, tako da še en tak namik. A ne. In seveda se ne samo razteguje, ampak tudi mišice delajo spet obratno. Ne. Torej, point delajo mišice zadaj in flex delajo spredaj. Tako da res imamo to vajo, odlična vaja. Poznamo jo predvsem plesalci. A ne. Ampak tudi drugi športniki, da ne bom zdaj samo opredeljevala, bog ne daj. Jaz vam jo pa
nekako hočem ozavestiti, da je tudi za vsakdanjo rabo ta vaja. Tudi prekrvavimo komplet noge s to vajo, a ne? In v bistvu, kadar imate težke noge, zavtečene, dejte narediti to vajo. Okay? To je pa zdaj ta naša druga povezana vaja, ki jo bomo pa zdaj naredili. Je pa dinamična, torej ne držite, okay? Ampak v bistvu dodate dinamiko. Torej, flex in pa point. Okay. Zdaj pa dodamo dihanje. Lahko dihate ena na ena. Torej, flex, vdih in point, izdih. In še flex, vdih in pa point, izdih. Zdaj pa, če želimo mečken bolj aktivirati mišice, potem pa imamo zopet kombinirano dihanje. To pomeni, ko jaz premikam nogo, je izdih, ko jo držim, je vdih. Okay? To pomeni, najprej vdihnem in izdih. Flex, močno, pritisni k sebi, pazite na vzravnana stopala, torej ravna. Okay? In zdaj držim vdih. In sedaj izdih v point. In vdih. In izdih v flex. In vdih. In izdih v point. Ok, to je pa mečken bolj dinamična vaja, ki je pa super tudi za težke noge. To pomeni, če imate zavtečene, ves čas stojite, ne vem, ste na letalu dolgo časa, dejte delati to vajo. Odlična vaja, tudi pospešuje cirkulacijo in limfo. Ok? Tako da super vajica. Zdaj bi pa jaz še šla na še eno vajo, ki pa aktivira stranske mišice. Ok? Odlična vaja. Nič posebnega. Sprostimo, naravnamo, dajte res paziti, da ste ravni. Okay. Zdaj pa bomo tele naše kljune, če lahko jaz zdaj se temu tako izrazim, odpremo. Torej odpremo, prej smo imeli skupaj, zdaj pa bomo odprli. In odpremo kljune in naredimo flex. Ok, imamo, držimo. Zopet poravnate stopala, torej paste na tole, zravnate. Okay. In samo držite in dihate, torej globoko dih in izdih in še vdih in izdih. Ok, sprostimo. Katere mišice ste začutili? Ok, pri fleksu, ja. Imamo tele zunanje. Ok, kar naredite še enkrat flex, pa jih ozavestite. Ja? Ok, super, sprostimo. Zdaj pa gremo na point z odprtim kljunom. Torej, point z odprtim kljunom. Naredimo point, lahko tudi greste iz te pozicije in ga odprete. Ok? In držite. Močno držite in dihate. Globoko dih in izdih. Še vdih in izdih. Ok, aktivirajo se vse notranje mišice. Je tako? Čutimo? Ok, stresamo. To so bile zdaj zopet statične vaje, zdaj pa povežemo te dve vaje v dinamiko. Torej, kljun odprt, flex. In kljun odprt, point. Aktiviramo stranske, torej notranje in zunanje mišice.
mišice na nogi in seveda vse na stopalih, tako kot smo že govorili. Ne? In sicer flex in pa point. Paste naravno držo, kakor greste dol, dejte se nazaj postaviti. Jaz vem, da je ful težko, ampak v vaji je moč, bom jaz rekla. Ne? Ok. Zopet lahko dihamo na vdih in izdih. Ali pa drugo varianto, torej vdih in flex izdih. In vdih in point izdih. In vdih, flex izdih in še vdih in point izdih. Ok, bomo kar spustili. Tole sta bili ti dve vaji v različnih verzijah, torej statični in pa dinamični. Jaz vam res priporočam, da jih dnevno delate in s tem boste videli, kako se vam boste stopali zelo, zelo, zelo sproščali vsakodnevno in hkrati jačali boste mišice in bojo tudi v bistvu bolj trpežne. Ne? Bolj trpežna stopala bomo dobili. Še enkrat vam na dušo piham o pravilnih čevljih, dovolj široki naj bojo, naravni materiali naj bojo, da čevelj diha. Okay? Tako da to je moj topu na svet za danes. Tako da jaz upam, da nekako ste začutili te vaje in pa predvsem pomen te vaje. Ne? Če ne boste kaj vedeli, če boste imeli kakšno vprašanje, mi pišite na www.lavitas.si oziroma to, tam si lahko kaj več pogledate. E-mail naslov pa je info@lavitas.si. Tako da, lepo delajte, pridno delajte, imejte se radi, imejte radi svoja stopalca in pa se vidimo. Vitas, čau!